Svetovni dan srca so letos že devetič obeležili tudi v zdravilišču Radenci. Njihov glavni namen dogodka je bil ozaveščanje o pomembnosti preventive in zdravega življenjskega sloga, predvsem pa prispevati k zmanjševanju bolezni srca in ožilja. Zdravilišče Radenci se ponaša z več kot 135-letno tradicijo zdravljenja srčno-žilnih bolezni in na današnji dan, 27.9., to je tudi Svetovni dan turizma, smo se odločili, da obeležimo Svetovni dan srca, ki ga pa sicer praznujemo v nedeljo 29.9. Že vrsto let organiziramo dogodek skupaj s poslovnimi partnerji in sicer z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje iz Murske Sobote, z Dosorjem, zdravstveno zavarovalnico Vzajemna in pa Zavodom za zdravstveno zavarovanje iz Murske Sobote. Letos smo k sodelovanju povabili tudi Zdravstveni dom iz Gornje Radgone, kjer bomo obiskovalcem predstavili tudi osnove oživljanja in ob Svetovnem dnevu srca želimo gostom predstaviti čim več aktivnosti, kako poskrbeti za svoje zdravje in pa za svoje srce. Svetovni dan srca na tak način, ko je to danes, obeležujemo zdaj že deveto leto z našimi poslovnimi partnerji, predvsem zato, ker smo res zdravilišče z srčno tradicijo več kot 135-letno in smo rekli, da je to pač naš poseben dan in ga želimo deliti z našimi gosti. Predvsem na današnji dan smo se odločili, da vse naše aktivnosti, postoritve, ki jih ponujamo, predstavimo tudi vsem obiskovalcem. Tako smo pripravili tudi oglede za obiskovalce, naše zaposlene in pa tudi hotelske goste. Najbolj smo prepoznavni po naših zdravilnih mineralnih kopelih, ki so bogate z CO2-jem, to je ena izmed najbogatejših vod tukaj v Evropi in je eden izmed štirih zdravilnih faktorjev tudi zdravilišča Radenci, poleg termalne vode, naravnega blata Fanga in pa ugodne klime. Pravimo, da imamo več kot 250 sončnih dni. Drugače pa poskrbimo za zdravljenje srčno-žilnih bolezni z različnimi storitvami, ki jih ponujamo tukaj v zdravilišču Radenci. Eden izmed ključnih motivov obiska zdravilišča Radenci je predvsem skrb za zdravje in seveda srce, je pa mineralna voda bogata s CO2-jem ena izmed najbolj pomembnih dejavnikov, zakaj se gosti odločijo in pridejo v zdravilišče, kajti to vodo lahko pijejo tukaj v pitni dvorani oziroma v salonu zdravja, potem se v njej kopajo v CO2 kopelih, izvajajo storitve inhalacije in tudi izvajajo storitve v naših savnah, kjer se knajpajo z našo mineralno vodo. Danes imamo bogato paleto različnih aktivnosti, predstavljali se bo Nacionalni inštitut javnega zdravja iz Murske Sobote, potem Zdravstvena zavarovalnica Vzajemna, Zavod za zdravstveno zavarovanje iz Murske Sobote, Zdravstveni dom iz Gornje Radgone. Pripravili bomo tudi tečaj priprave zdravega napitka in zdrave sladice. Izvajali bomo tudi vaje za zdravo srce, imeli bomo gelec zdravilišča in seveda cel dan bo potekala tudi degustacija naše mineralne vode. Dogodka sta se udeležila tudi poslovna partnerja Vzajemna in Zavod za zdravstveno zavarovanje, ki sta predstavila svojo dejavnost. Vzajemna zdravstvena zavarovalnica je že od začetka prisotna pri dogodku Delam s srcem, tudi sedaj to sodelovanje z zdraviliščem Radenci nadaljujemo. Svetovni dan srca je tukaj in pomembno je, da spomnimo vso javnost na perečo problematiko srčno-žilnih bolezni. Sama vzajemna zdravstvena zavarovalnica je tukaj na voljo z vsemi informacijami glede možnosti, ki jih Vzajemna ponuja se svojimi zavarovanji, da posameznik lahko hitro pride do kvalitetne specialistične obravnave in tudi operacije, če so potrebne. Torej, vemo, da so čakalne dobe velik in pereč problem slovenskega zdravstva. Vzajemna ima pripravljene rešitve na tem področju. Tudi z področja kardiologije lahko posameznik preko našega zavarovanja zdravstveno polica pride hitro do obravnave, hitro do diagnoze in če je potrebno in če ima zavarovanje tako urejeno, tudi do ustrezne kvalitetne operacije. Smo Zavod za zdravstveno zavarovanje, območna enota Murska Sobota v zdravilišču Radenci. Na prireditvi Delam s srcem sodelujemo že kar vrsto let. Danes smo tukaj na naši stojnici, kjer predstavljamo našo dejavnost in sicer kaj delamo. Zavod za zdravstveno zavarovanje izvaja obvezno zdravstveno zavarovanje v Republiki Slovenije in sicer po načelih solidarnosti in univerzalne dostopnosti do pravic vseh zavarovanih oseb, ki so vključene v to zavarovanje. Danes pa imamo tukaj tudi nekaj zloženk, na katerih predstavljamo pravice in smo tudi tukaj, da lahko osebno našim zavarovancem pojasnimo, povemo, katere pravice izhajajo iz tega obveznega zdravstvenega zavarovanja. Sodeloval pa je tudi Dom starejših občanov Radenci, ki je na stojnici predstavljal prostovoljstvo, naturopatijo ter keksijado. Danes se predstavljamo za našo knjigo Keksijada, ki je nastala simbolično z veliko srčnostjo, z veliko prijateljev Dosorja, naših stanovalcev, naših zaposlenih vključeno, se pravi rdeča nit te knjige je srčnost.
tudi duša mora biti sita, čeprav mogoče piškoti niso vsi najbolj zdravi, ampak knjiga je nastala srčnostjo in z veseljem jo predstavljamo. Smo pa naredili tudi alternativo piškotev, se pravi zdrave piškote, naturovita in pa zraven je tudi sodelavka, ki simbolično izdeluje majhne srčke v spomin, da obeležimo ta dan. Prostovoljstvo je eden od pomembnih dejavnikov pri nas v Dosorju in ponosni smo in hvaležni, da se te zadeve tako lepo peljajo. Tudi pri samem projektu Keksijada so vključeni prostovoljci in to ne samo prostovoljci iz okolja, vključeni so tudi gosti iz sosednjega zdravilišča, v katerem se danes nahajamo. Vsako leto, decembra, pridajo k nam na obisk sodelavci zdravilišča in gostje zdravilišča in skupaj z našimi stanovalci in skupaj z našimi zaposlenimi pečejo piškote, tako da v Dosorju takrat res lepo, lepo diši, seveda poskrbimo še za kakega prostovoljca s harmoniko in res je veselo. Predstavljamo tudi naturopatijo. Naturopatija je tradicionalna evropska medicina, ki je nekako z leti izgubila na veljavi, zdaj se pa zopet ponovno vrača v naše življenja. Je komplementarna metoda, ne alternativna, se pravi, je tudi podpora uradni medicini. Baza, osnova je pa prehrana, zato smo tudi razvili piškote naturovita, se pravi piškote, ki so zdravi, ki ne vsebujajo surovin, ki pa recimo temu tak ne šibijo energije srca, če govorimo o dnevu srca. Za zdravo srce vsakodnevno skrbijo v hotelu Radenci zdravimi pisanimi obroki. Svoje zdrave napitke in slaščice so ponudili tudi gostom dogodka. Danes ponujamo tri zdrave napitke, katere smo pripravili. Prvi je iz buče ter korenčka, drugega smo naredili iz navadnega jogurta ter svežih jagod, tretji pa je takšen zdravi iz mladih listov špinače ter banane, dodali pa smo tudi za svežino par svežih listov mete. Pripravili pa smo tudi takšni dve vrsti hitre sladice, brez pečenja. Prvo smo naredili iz spode podlago iz orehov ter zgoraj kokosovo kremo. Za svežino pa smo ji dodali limon in sok. Druga sladica pa je iz usenih kosmičev ter kremica iz indijskih oreščkov. Mi vsakodnevno ponujamo pač velik izbor zdravih jedi, kot pri kosilu, zajtrku, večerji. Skrbimo, pač imamo tudi te vzorčne krožnike, da lahko gostje vidijo in se sami izberejo stvari, ki jim pristaja. Mi pa vedno spodbujamo, da izberejo čim bolj barvne stvari, sploh za zdravo srce. Svetovni dan srca so svečano obeležili v Salonu zdravja s predajo zgodovinsko pomembne steklenice mineralne vode iz Radencev.